Živijo! Danes bomo skupaj izdelali voščilnico, kjer se glavni motiv razteza v notranjost. Začnemo tako, da na razprto osnovo položimo rezalno šablono smreke, jo malo pritrdimo in spustimo skozi sirnica. Za danes te bele smrečice ne potrebujemo, želeli smo le odprtino. Pokazala pa vam bom, če si jo želite prihraniti, to lahko naredite tudi tako, da preden papir vzamemo iz šablone, vse te delce, ki bi sicer razpadli na posamezne koščke, prilepimo. In šele na to papir spikamo iz šablone. Tako smo za eno prihodnje ustvarjanje dobili belo smrečico, ki je že sestavljena iz vseh majhnih delcev, namesto da bi dobili veliko različnih koščkov. Naslednjo smreko bom izrezala iz tega bleščečega papirja in ker je malce težaven za rezanje, ker ima na hrbtni strani tako plastično podlago, jaz z nohtom te različne plasti razdružim, hrbtno plastiko olupim stran in tako dobim papir, ki je malo tanjši in bolj preprost za rezanje. Zlato smreko imamo izrezano, zdaj samo še ločimo, da dobimo te notranje koščke, ki jih danes potrebujemo. Zdaj si jih bom najprej razporedila v pravilen vrstni red. Tako, zdaj jih še obrnemo, zato da bomo imeli kam nanesti pilo. In jih s pomočjo odprtine na prednji strani zalepimo v notranjo voščilnice. Pri tem med posameznimi koščki puščamo malo prostora, zato da dobimo bolj definirano obliko. Smrečico smo uspešno zalepili v notranjost in preden nadaljujemo, še malce okrasimo sprednjo stran. Osnovo razpremo in si pripravimo sendvič za embosiranje, zato da bomo te šive uporabili na malo drugačen način. Rezultat, ki ga dobimo, je takšen v papir ugriznjen vzorec. Zdaj pa s pomočjo koščka plastične folije na notranji strani oziroma z notranje strani zapremo odprtino. Ko lepimo plastiko, vedno poskrbimo, da dobro pritisnemo, zato da ne bo odpadla. S pomočjo šablone sem zarezala v bel papir in zdaj bom uporabila kar oba ta dela, zato da naši smreki dodamo zasnežene hribe. Najprej zalepim enega. In pri tem vem, da grem čez rob, ampak mi je lažje te viške zdaj odrezati, kot prej načrtovati in vse točno pripraviti. Odrežemo lahko z rezalnikom ali pa kar s škarjami, če smo natančni. Zdaj tu spodaj dodam 3D lepilni trak in drugi hribček, ki mi je ostal, zalepim malce zamaknjeno v primerjavi s prvim, da dobimo učinek globine. Zopet grem čez voščilnico in zdaj na hrbtni strani s škarjem odrežem in poravnam robove. Za končanje voščilnice potrebujemo še voščilo in okrasne bunkice za smreko ter eno majhno srce. Zdaj vam bom pokazala, kako se lahko v nadaljevanju izognemo packanju z lepilom.
Na papir na hrbtno stran nanesemo obojstranski lepilni trak, ali pa še malo hitro bi, bolj hitro bi bilo, če bi uporabil miško. Odstranimo zaščitno folijo. In lepilo prekrijemo s teki papirjem. S tem poskrbimo, da se nam ne papir zalepi na rezalne plošče. Zdaj pa na pravo stran papirja, tukaj, kjer se nam nahaja večina lepina, položimo rezalne šablone. In izrežemo. Papir mi je ostal v šabloni in to bom kar izkoristila in s pomočjo te špičke najprej odstranila na teki papir. Da me spodaj pričaka že lepljiva beseda. Zdaj pa s pinceto besedo previdno poberem iz šablone in že pripravljena je, da jo zalepim na svoje mesto. Na tak način imamo seveda nekaj dela s pripravami prej, ko smo lepili lepilni trak na papir. Se nam obrestuje pa v tej fazi, ko dobimo tako lepo, čisto zalepljen napis. Ker sem na enak način izrezala tudi bunkice, jih brez težav zdaj zalepim na folijo. In tako našo smrečico, ki se v bistvu nahaja v notranjosti, krasim iz zunanje strani. Zalepim še zadnjo bunkico, srce in s pomočjo malo bolj močnega lepila dodam še eno zeleno mašanco. In s tem je naša današnja voščilnica končana. Hvala za ogled in čau!